100 tisoč evrov je občina v letošnjem proračunu imela predvidenih za nakup kmetije na Bučki, a bo nakup zdaj nekoliko dražji, pojasnjuje škocjanski župan. Prodajalka lastnica je pridobila svojo cenilno mnenje in nekako so se cenilci nekako uskladili, da je vrednost 126 tisoč evrov. Po nakupu kmetije sledi sklenitev dogovora z Ministrstvom za delo, družino in socialne zadeve, dodaja Kapler. Da nam da zeleno luč in da v jesenskem ali v čim krajšem času pričnemo z samo izvedbo tega projekta Ekosocialno kmetijo. Tle je partner tudi Društvo Sonček, ki že njihovi oskrbovanci čakajo, da se ta zadeva prične. Z urejanjem obstoječih objektov na Bučki bodo lahko v Društvu Sonček začeli nemudoma po nakupu. Po pridobitvi gradbenega dovoljenja sledi še izgradnja nastanitvenega centra. Nekje računamo do leta 2022, da bo projekt zaključen. Načrt ureditve ekosocialne kmetije bo po dogovoru na svetu regije sofinanciran v višini 200 tisoč evrov, nekoliko manj, 150 tisočakov dobi partner v projektu Občina Kočevje, ki pa mora svoje načrte na tem področju še nekoliko dopolniti. In upam, da bodo to postorili do meseca septembra in zato, na to se zopet usedemo z Ministrstvom za delo, družino in socialo in oni pregledajo, ali je projekt BP, če tako rečem, in potem začnemo z samo izvedbo. Ekosocialna kmetija na Bučki bo skupaj z nastajajočim zeliščarskim centrom v Zagradu, kjer bodo lahko ustvarjalno pomagali pri sajenju, urejanju in spravilu zelišč, varovancem Društva Sonček omogočala povsem drugačno izkušnjo od zdajšnjih institucionaliziranih oblik dnevnega varstva in bivanja.